Jaz bi se bolj pozdrav, ker nisem prej zadevo počal pa mandatirati, tudi malo recel mojo kolegu, ko sem vse bolj tako pocil. Na nekaj na sej občinskega sveta poslušam koalicija, opozicija, koalicija, opozicija. Koalicija in opozicija morata delati na dobro občana, zato so nas tudi občani zvolili, oziroma volivci zvolili, ne glede na to je koalicija ali, ali je opozicija. Mislim pa, da se je dosti veliko postorilo v tem mandatnem dobi, kot primer izgradnja štiri pasovne ceste, Majstrovega mosta v Šoštanjskem mostu, pod večjo vrednost Glavske ceste, zgradnja mosta proti Senčarskega jurja, tam je tudi šolska kategorizirana pot. Potem smo sprejeli kar nekaj, oziroma sedem čistih prostorskih načrtov, dovoljnih prostorskih načrtov, ki povezujejo za industrijo. Žal pa danes ne danes ni, da bi pravzaprav Zarja, pa B, 11 tam sviti tako naprej, zadevo gradili naprej. Hvala, gospod Majnik, da vam nekaj dvih besedom, kako vrst. Jaz bi pa prediciral s toho županu, ne. Res je, demokracija, pa opozicija, pa opozicija, ampak mislim, da je pametno, da župan tudi opozicijo znam poslušal. In še danes ni jasno, kako vrš načelnik za družbene dejavnosti ni znal poslušati, oziroma ali mi je sploh povedal, da se lahko kandidira za evropska sredstva, za štabe v Makinah, nogometni, več kot 2 milijona evrov bi lahko dobili evropskega denarja. To je edini projekt, ki je bil v tistem času primeren za evropska sredstva. Imeli smo projekt, bila je postavka v proračunu, si treba večna premajhna, bi mogli malo dvigati, imeli lahko dobro posupen 2 milijona evrov in bi imeli danes boljši štab na tom žalju. To bi polagalo na srce novo župano, da posluša pametne predloge, pa ni važno, kdo to predlaga. Naslednja stvar, občina mora imeti pripravljen prostor za nova delovna mesta. Brez tega razvoja v obeh občini in ne more biti, če bi se pogledali vse občino, na vsako občino pripravljen prostor za to. Hvala lepa, zdaj na vrsti. Na vrsti gospod Uršič, na to gospod kolegi, pogačali pa na koncu gospod Žalbi. Ja, zares menim, da je Kamnik, pa tudi če kakšna druga občina, premehna za delitve na koalicijo in opozicijo na levo, desno, črno, belo. Občinski svet je tisti, ki sprejema odločitve, ki vplivajo na naše življenje. Zato ni vseeno, kdo je v občinskem svetu. In večina občinskem svetu je tista, ki sledi interesi. A so to interesi občanov, a so to interesi županov, a so interesi investitorjev. To je tisto, kar je odločilno. In ne vem, če je dobro, ne? Če se dogajajo civilne inicijative, to pomeni, da se nadela za dobro vseh občank in občanov. V Kamniku se je to dogaja, tako da mislim, da pretiravati stvarov pa res ni potrebno. Gospodin? Se oproščam, gospod Župan, ampak se bi malo repliciral. Jaz se strinjam, sej koalicija, pa opozicija mora biti, ker včasih treba določene stvari pač strinjati. Ne postiti razprave 10 let za določene stvari. Vendar pri nas v stranki mislimo, in tudi župane bo to dejanila, da mora biti ta koalicija najširša in seveda se treba zadeva pogovarjati širše. Tukaj ne mislim samo, da se posluša svetnike, ampak da se v vodenju občine vključi kar največ sposobnih ljudi, ki ima Kamnik svet. Hvala lepa, gospod Pogačar. Ja, jaz bi gospod Čupanu vedel optičen na omrežju. Mikrofon. Samo izklopen. Gospod Čupanu, glede optičen na omrežja, projekt ne bo dovolj, tako da treba bo začeti delati. Mi si želimo optičen na omrežje in to je to. Naprej, da smo potrebni. Razpis, zato smo razpis. Vem, sam leta 2006 se dobil idejni načrt nekaj drugega investitorja na nizo, pa pač ni bil verjetno, da pravi investitor, in ste iskali drugega. Tako da pač meni to nazdrživaš. Tako da, glede otroških igrišč, res je, da so se nadela otroški igrišč, nadela so se pa tam, kako bi mogla že pred 20 leti nadeti. In zdaj bomo pa delali tam, ker smo 5 let nazaj jih spet pozabili, bomo pa še tam delali. Tako da, ne vem, če je to ta prava postavka. Mislim, da je treba načrtvati, pa treba pa načrte spelati, koliko je treba od začetka do konca. Hvala. Hvala lepa. Še gospod Žalbi za konec.
Vrstih lokalnih povedem, da tudi sam sem jih omenil, bi pa sem še to rekel, da kar se je na področju vrtca presudil, se je zgodil zadnje leto po civilni inicijativi in civilna inicijativa mislim, da ni potrebna v občini, če se dogaja take stvari, to ni dobro. Hvala lepa, da bi kandidati najbolj še radi dogovorili in replicirali, ampak žal moramo nadaljevati, drugače bomo tu sedeli do polnoči. Če smo zdaj brskali po preteklosti, pa gremo zdaj v prihodnost. Takšni izzivi čakajo občino v prihodnosti, za kakšne rešitve se bodo zavzemale vaše liste. Začnemo na drugi strani, kot smo prej, gospa Poljanšek, začinete vi. Torej, kot prvo bo seveda zdaj naslednji mandat, 4-letni, mislim, da kar se financ tiče precej težji, kot je bil tam, zaradi pač splošne situacije. Torej, kar se pa tiče stvari, ki so za postoriti v naslednjih 4 letih, sem nekoliko že prenačela. Ena stvar so seveda mestne šole, to je zadeva, ki jo je treba začeti v letu 2011. Kolikor jaz poznam zadeve, se zdaj izbira dokumentacija za pripravo, torej za gradbeno dovoljenje. To je ena velika zadeva, ki bo trajala kar precej časa. Druga stvar je potem torej pogledati zdaj še, če imamo glede vrtcev še točno odprto vprašanje. To sta dve taki zadevi na področju družbenih dejavnosti. Poleg tega tudi dokončanje kulturnih domov, ki smo jih v tem mandatu ravno tako začeli končno obnavljati po dolgem času, nekaj jih je še na vrsti. Potem sta pa seveda rekla še dve mogoče take neprijetni zadevi, ki čakate iz preteklosti. Ena stvar je Velika planina, druga stvar je pa torej območje Šutne. Pri tem, da mi v LDS imamo tukaj v mislih ne samo Šutno ta najožji del, ampak potrebno je končno rešiti to gradbeno jamo, ki je na področju bivšega utoka, torej bodi si, da se ta zadeva zasuje ali pa začne graditi, torej, ker na ta način pač Šutna izgublja svojo energijo. Na drugi strani je Velika planina, kjer bo potrebno končno potegniti črto, pogledati še enkrat stanje, če je potrebno. Velika planina kot podjetje bi morali začeti upravljati samo javni prevoz in nadaljevati pogovore, ki so se znotraj neke skupine v tem mandatu že začeli. Hvala. Hvala lepa, gospod Kolini. Socialni demokrati mislimo, da je najprej treba v občini delovati programe, ki so se že začeli in so seveda potrebni za to občino. Tukaj mislim predvsem šole, ki jih bomo dokončali. Tukaj mislim predvsem vrtce, ki jih treba, kako reži gospod župan, neko zagotoviti vsa za otroka. To bomo naredili. Potem so pa stvari, ki se vlečejo že leta in leta in jih potreba rešiti. Ena od teh stvari je sigurno Velika planina, kjer je treba, kjer bomo z najširšim konsenzom ugotovili, kako in kaj postoriti, da se ta rak rana reši. Naslednja stvar, ki pravzaprav zdaj še ni tok na občini, ker se mora določene stvari reči, je vprašanje Kika, tam je eno veliko območje, kjer se pravzaprav še seveda dokler ni znan zaključek stečaja, ne vem kaj in kako, vendar tega se bo treba lotiti. S tem povezane mogoče na stran potisnjena zahodna obvoznica, ne glede na to, kaj se je v preteklosti že delalo, bo treba, če bomo pa to področje revitalizirati, rešiti vprašanje prometa. Res prometa tam ne bo šlo, razen če bomo namenili, da je nekaj dejavnosti, ki so blizu tem občanom, ki živijo, da vprašanje Šutne, jaz izhajam iz Ljubljane, moram reči, da včas, da sem hodil po Ljubljane, stara Ljubljana, ni bilo urejena, pet je danes, kjer ko ste videli, živi. Šutno bo treba nekako, pa ne samo Šutno, ne, celo staro mestno jedro bi bilo treba rešiti v smislu revitalizacije za turizem. Hvala lepa. Gospod Bogdan. Hvala.
je praktičnost tega že pa moja predhodnika povedala nekatere ključne stvari, no, če pročim nekaj, da rečem, omenjala sta stvari, ki bi že morali biti narejene, ampak jih bo zdaj treba znova narediti. Po naši listi, ki jih do zdaj pač še ni bila v občinskem svetu, pa ne do zdaj bilo, smo predvsem zato, da se res prijeljajo že začeti projekti, oziroma tisti projekti, ki so mogoče še kje kakšnih predalih ali pa na mizah. Pri tem pa predvsem upoštevamo, da so časi težki, da je vsak evro, ki ga pač ljudje dajo iz svojega denarja na občino, potrebno ne dvakrat, trikrat obrniti. Če bomo malo participirali pri oblasti, bomo gledali, da si ta oblast ne postavlja spomenikov, ampak da se dela res investicije, ki so potrebne. Evropska sredstva smo že vsi omenjali, pač Evropa denar ponuja, treba je ga samo vzeti, zato je potrebno ustanoviti neko pravilno komisijo, zelo sposobno komisijo, ki se bo samo s tem ukvarjala. Ta naša želja je, da Kamnik vsaj del stare slave in čist in ogleda vrnemo. Sami veste, da je bil Kamnik v srednjem veku najbolj pomembno mesto na Kranjskem. Konec socializma najmočnejše, eno najmočnejše v Jugoslaviji, zdaj smo pa dali če vedno da je drugo. Hvala. Gospod Pogačar. Tako, kot sem še prej omenil, potrebno bolj skrbeti infrastrukturo, tukinsko dobivno, se pravi kanalizacija, spodbude v malo gospodarstvo in kmetijstvo. Veliko pravino so že predhodniki umenili, ne? Mi vidimo tle kot nek zelen turizem, v bistvu prihodnost, kjer bi se lahko tudi v okviru turističnega centra v bistvu najel tiste koče, ki so prazne, ne? Ker bolje imamo lik praznih koč, mogoče pa še tudi koči predstavne. Tako da mogoče bi bilo treba v to smer razmišljati. Tako da to, koliko je vrtci, šole, to potreba dokončati se začeti projekti se dokončati po okviru zmožnosti nadaljevanja. Se pravi, vemo, da bo šole ne zalogaj. Tako da vprašanje bo bo starši za druge stvari. To je to. Hvala lepa. Delimo z nami, gospod Kokotec. Hvala lepa za besedo. Tako je, imamo prve prioritete, so seveda to, ker so zakonske obveze. Šole, vrtci. Vrtci, kot je rečen, so precej narejeni. Šola, ki je zdaj problem, zanči bi minister Vlačič, minister za šolstvo pri nas in je rekel, da državnega denarja ne bo. To pomeni, da je treba za šole narediti ponovno nov vdih, to se pravi nova finančna konstrukcija. To bo ena velika sprememba, ki zna za sabo potegati veliko tega drugih stvari ne bo možno narediti. Ne. In v tem smislu recimo smo mi opozarjali vsa ta leta, da bi mogoče počekali za samo povezovalko in da bi ti denarji imeli za šole. In da bi pač, ker šole so obvezne, šole so zakonsko obvezne, da jih moramo narediti. Ne. Povezovalka pa ni. V tem smislu smo mi govorili o tem, da počakam s povezovalko. Ne, tudi smo s povezovalko, tako da se zastopam. Zdaj se drugih prioritetnih ne bi govoril. Mi smo izdali nek časopis, da bojo vse volivke in volivci in seveda dobili danes sviter, pojdeš nekaj kasnej domov, tam se boste lahko pogledali. Naš program je delal 8 tipkami strani, gdje zdaj en stvar, da bodo vzeli, mislim, zelo nesmisel. Mi bomo poslušali, da v občinskem svetu in za novim zakonom, ki je že kamnjo, podarili tudi z možnim še vrnjati tako, ne, kot je bolje, kot je skozi govorili, da bo že kamnja. Tako da bo se tudi tam. Bomo probali dobiti čim širše podpore, da čim več teh stvari, ki jih imamo v programu, jih probali poslušati naprej priviti. Jaz upam, da bo šlo to čim več stvari, če pač ne, če ne bomo dobili podpore, pa ne, ne se bomo več hudga. Na vsak način upam, da to ne bo spet v smislu koalicija in opozicija, ampak ne bomo pošli v neko, pa rečemo temu koalicijo za kamen, kako karkoli, da ne bomo pač prevzemali tega sistema z državnega zbora. Tam zaradi mene se delo pravo od sestandijance, mi pa moramo gledati za kamenik